Ej, folk, danes si bomo še naprej pogledali zanimiv način poslovanja, ki ga ponujejo eni ljudje na internetu. Če še niste pogledali prvega dela, ga pejte zdaj, ker drugače vam bo en del zgodbe zmanjkal. Sponzor tega videa je pa seveda en in edini Uvi. Za kupiti svoj Uvi stol ne rabiš iti noben webinar ali pa kakšne kolege pripeljati zraven, samo greš na njihovo spletno stran in si ga naročiš. To je to. Oziroma ni, ker če uporabiš mojo kodo MARKOZ, dobiš še 15% popusta. Seveda imajo tudi miške, tipkovnice, slušalke in vse ostalo, kar človek rabi za normalno življenje dan danes. Tako da si še kar kej od tega vršte zdravno košarico in boste preskrbljeni. Ok, zdaj pa pejmo pogledati naprej, kako se ta poučni webinar nadaljuje. Jaz vam danes pokazal, kako lahko do tega prijete iz tukaj. Do lastnika podjetja, brez kakršnih koli velikih investicij, brez kakršnih koli rizikov, ali pa tudi v končni fazi, če niste zaposlen, če ste študent, kako lahko prijete do lastnika podjetja. O, cool, to pa me res zanima, kakšen inovativni način se je spomnil za postati lastnik podjetja in obogatet na hitro brez pretiranega truda, ki se ga jaz nikoli nisem spomnil. Dal bom en zelo dober primer, YouTube. Vsi poznate YouTube, veste koliko na YouTubeu, ne, na kak način se služi oglasi. A ja, to. Ko gremo gledati, ne vem, kako glasbo ali pa kak videoposnetek, vidite konstantno vsak tretji ali pa drug videoposnetek oglasi 10 sekund. Uvi stoli, 15% popusta s kodo MARKOZ. Gledaš, ti sploh ni nič jasno. Veste, koliko denarja se to služi? Milijone. Ja, zdaj, mogoče kdo hoče iti na YouTube, sej. Ne YouTube, YouTube je že prenasičen. Ne? Se tudi nekateri Slovenci so prišli do, bom rekel, nekih zmernih zneskov. Trditev, ki še čakam, da jo bom lahko rekel za folk, ki prodaja kozmetiko preko zasebnih sporočil. Druga zadeva, Instagram. Vsi imate verjetno Instagram. Ja, precej sigurno, ker drugače jim ne bi imeli kam pisati za ta webinar. Vsi ste vsake dan na Instagramu, imate uro do dve. Nekateri ljudje pri nami pridejo tukaj brez problema do 300-500 evrov na mesec, odvisno koliko časa imajo, da lahko delajo sam posel. Wow, 300-500 evrov na mesec? Torej uspejo nekateri pri vas zaslužiti že polovico minimalne plače? Stari, to pa je eno dobičkonosno podjetje. Torej, ena polovica celotnega prometa, celotne marže se izplača nazaj posameznikom, ki so poskrbeli za to, da gre vse skupaj nazaj, celo malo več, 55% se izplača nazaj. Wow, pustijo ti obdržati celih 55% od tega, kar si zaslužil. Noro! Bom rekel, v prvem mesecu poprečno pri nam oseba naredi tole. 5 strank, zaradi teh 5 strank ste vi poprečno plačeni nekje 30 evrov približno na stranko, kar pomeni, da imate potem zaradi tega 165 evrov. Ne? Zdaj, ljudje se vprašajo, 165 evrov veliko. Jaz bi rekel... Ja, jaz bi tudi kaj takega rekel. Ni zdaj glih toliko, da greš po Mariboru, po Ljubljani, pa se deraš, 165 evrov sem zaslužil, ampak je pa več, ko pa imaš zdaj. Zaradi tega, ker če ne štartaš z nami, če ne delaš tega, si 165 evrov v minusu. Jaz temu rečem oportunitetni strošek. A ja, ti tako o temu rečeš. Jaz sem mislil, da tako o temu rečejo ekonomisti na splošno. Seveda je oportunitetni strošek tudi une 2 ure na dan, ko zgubljaš kolege, ker jim težiš na Instagramu. Ampak pustimo detajle, gremo rajši pogledat, kako se ti finančno izide delati za njih. Je drugi mesec, spet 5 novih strank, 5 novih strank, to pomeni novih 165 evrov. Kar pomeni teh 5 strank, se v drugi mesec prenesejo 3 stranke, in zaradi tega vi zaslužite 95 evrov, ampak tukaj je pa pasivno. Ok, gremo malo preračunati, kaj se zgodi, če te cifre držijo. Vsak mesec dobiš 5 novih strank, od vsake od njih zaslužiš 33 evrov in vsak mesec obdržiš 3/5 strank iz prejšnjega. Gremo narediti graf. Graf! To pomeni, da v enem letu prideš počasi preko 400 evrov dobička na mesec. In pa seveda, da pol tam tudi ostaneš. Ker na neki točki ti začnejo nove stranke prihajati notri, enako hitro, kot ti stare odpadajo in tam se pol stvar ustavi. In ne samo to, veste tisto, ko je prej razlagal, da 10 let delaš in pol 50 let uživaš? Ja, ne s tem poslovnim modelom, srce. Tukaj ste, brez konstantnega iskanja novih strank, zelo hitro nazaj na nuli. In pa tudi, te
te cifre mislim, da so malo optimistične, iskreno povedano. Mislim, to so rezultati iz enega mojega dejansko kar precej uspešnega reklamnega storija. Na moj reklamni link je kliknul približno vsak 30, ki si ga je ogledal. Samo kliknul, ne tudi dejansko kaj kupil. In to so moji feni, ljudje, ki me spremljajo, so mi cool in ki bi me radi podprli. Predstavljajte si, kakšna mora biti statistika, ko pišeš neznancem. Ampak mogoče pa samo še ne vem dovolj vsem skupaj, ker nisem šel na naslednje 2,5-urno bit predavanje, zato ker... Zabijaj ti imamo karto. 10 evrov, ne karte, 10 evrov. Služba, kjer nam sploh še niso povedali, kaj bi delali, in ti računajo 10 evrov za to, da prideš na razgovor. Zveni legit! Ampak ne, pač. Tle po moje samo malo testirajo tvojo zagretost za to njihovo bit predavanje. Ker če plačeš 10 evrov za ga prid poslušat, pol pa lahko kar počasi vejo, da si res za bit. Brez skrbi, ne bomo pobrali nobenih podatkov. ja, tega nisem niti pomislil pred tem zaupanja na vdihujočim smehom. Včasih imamo tudi koga zaposlenega, ki prije sem pa reče, ja, jaz pa, ko sem šel v službo, jaz pa nisem rabo dati nič denarja, sej, vam tebi vsaki dan vzamejo, ko si plačen 5 evrov na uro. Ja, tvoj delodajalec ti vsak dan vzame denar, tej tukaj pa ti ga samo pustijo obdržati, vidiš, čisto drugo. Sej, 5 evrov dovolj, mislim, ja, 5 evrov je, odvisno koliko se sam ceniš. Samo res, koliko se ceniš? Toliko, da te bo neko podjetje plačevalo 5 evrov na uro, ali toliko, da boš ti njih plačeval 4, a? Drugače je pa zanimivo, kako smo tekom tega webinarja deležni tudi kratke predstavitve slovenskega karakterja. Tukaj se takoj vklopi en alarm, vsi Slovenci smo po naravi skeptični. Ampak ste še vseeno skeptični, ker ste Slovenci, ampak vseeno smo Slovenci, smo skeptični. Bodimo Slovenci, bodimo skeptični. Zabavno, kako je glavna stvar, ki ga moti pri Slovencih, skeptičnost. Kot da, če bi Slovenci bili manj skeptični, bi njegova služba naenkrat bila ful lažja. In neverjetno, kako jih ne naredi nič manj skeptične niti to, da jim v 40-minutnem webinarju za službo nikoli ne razložiš niti, kaj bi delali. Mislim, kjeri čudaki smo mi Slovenci, res. No in da bi bili malo manj skeptični v prihodnosti, sem se jaz odločil tem fantom malo pomagati, tako da predstavim njihov poslovni model. Da boste vsi videli, da ni čisto nič na njemu, kar bi vam rablo vzbujati skrbi. Zato sem tudi zbiral zgodbe od ljudi, ki so šli naprej na vsa ta predavanja in to, in vsi so orisali zelo podobno zgodbo, moram reči. Pa mimo grede, se za ta predavanja niso odločili samo naivni ljudje s preveč prostega časa, ampak so se za to odločili tudi zelo inteligentni in perspektivni posamezniki. Zdravo Marko in gledalci, dede. Inteligentni in perspektivni. Par let nazaj je mene moja bivša prepričala, da je fajn na to it. In tam so nas posedali dol in je pred nami bilo tako pet štercov, a ne, ki so nam konstantno nabijali tako, pritek nam, kleja ni treba nič delati, ful je lahko zaslužiti, vi samo od nas skupite tako za nek drobiš, neko robo, ker smo ta drobiš na koncu 1600 evrov, pač... Drobiš, a ne? Gleda to, kaj ti to vse da, so tam nam govorila, ne? Ja, to sem zasledil pri večer manj vseh ljudeh, ki so opisovali svojo izkušnjo. Da so zato, da bi lahko začeli delati za njih, zahtevali, da si kupijo nek začetni paket v vrednosti od 1600 do 1800 evrov približno. Kar je zanimivo, ker če se spomnite odprej... Do lastnika podjetja, brez kakršnih koli velikih investicij, brez kakršnih koli rizikov. To zgleda mogoče ni bila čisto 100% resnica. Mislim, 1600 evrov ni več tako majhen denar za nekaj, kar nikoli prej nisi počel. Tako da me res zanima njihova razlaga, kako se ti to splača. Ampak večinoma niso nič govorili, kako se to dela, kaj moraš delati in vse skup, samo kazali so ful hude avte, pa potovanja, pa tam smo bili, pa tist, pa tret. Aha, ja, to... To ni najboljši znak. Me zanima, na kateri točki te zadeve ti pol končno razložijo, kam si dejansko investiral svoj denar. In vsi ljudje so bili samo tako, o, vse to? Kaj bi treba za to narediti? In povedal tam, ja, veste, tak je, ne, vi boste mogli to prodajati in vi začnete, pa en je nad vami, pa imate enega pod sabo. In tam ena gospa vpraša, a ni to pol samo piramidna schema s krenimi izdelki zraven, da pač ne zgleda kot piramidna schema? In je bil, prosim, se... No, mislim, da bomo mi počakali, da to ta gospa gre, ne?
Pač, zadeva definitivno ima elemente piramidne scheme, če mene vprašate. Če res damo stran ta prodajni del in ostane samo to, da ti novačiš notri nove ljudi, ki morajo plačevati, da se pridružijo, pol je to definitivno piramida. To, da zdraven še prodajajo izdelke, pa zadevo res spremeni. Ker zdaj cel poslovni model več ni obsojen na propad, enkrat ko zmanjka novih ljudi za noter, ampak lahko ta folk, ki je že not, še vedno služi od tega, da prodaja. Vprašanje je samo, ker boste res zaslužili več kot se notri investirali sredstev in časa. Če se spomnimo recimo tistega grafa, kjer smo prišli na dobrih 400 evrov na mesec, pol to je nekje 10 evrov na uro, kar niti nitko slabo. Če ti res vzame samo dodatne 2 ure na dan, seveda. Mislim, ne bi jaz, ker imam dejansko službo, ki me veseli in kjer ne rabim težiti neznancem po internetu, ampak če vam cool, pol vi kar. Ampak, ne smemo pa pozabiti, da so tukaj še dodatni stroški, kot recimo poštnina, ki je na vas, pa 30 evrov na mesec, ki jih moraš plačevati za uporabo njihove platforme. Po končni fazi vi bi zato mogli tudi imeti kakšen SPE ali kaj podobnega, ker ne moreš kar stvari prodajati preko neta kot fizična oseba, kar tako, ti bi mogel kakšne račune izdajati za to. Drugače to ni prodaja, ampak preprodaja, na črno. In prispevki za SPE so trenutno nekaj čez 80 evrov za popoldanskega in nekaj čez 450 evrov za navadnega. Ja, ta deal ne zgleda več tako dobro naenkrat. Zgleda bolj tvegana naložba z nizkimi donosi in ful enega dodatnega dela. V bistvu mi vedno bolj deluje, da pravi donosi niso v tem prodajnem delu, ampak v tistem drugem, ko novačiš nove ljudi noter. Zato sem tudi naredil eno anketo na Instagramu, kjer sem ljudi vprašal, če so jim že kdaj pisali neznanci, če jih zanima dodaten zaslužek, in 54% ljudi je reklo ja. Pol sem pa naredil še eno anketo, ker sem jih vprašal, če so jim kdaj ljudje že poskusili prodajati izdelke Indigo ali pa MolMB, in tukaj je pa samo 20% ljudi je reklo ja. Torej deluje, kot da ful več energije vlagajo v to, da dobijo nove prodajalce, kot pa v to, da komorkoli dejansko tudi kaj prodajo, kar je malo nenavadno. Pač, zakaj se ta tip sam ne loti prodaja te zadeve, če toliko denarja v temu, namesto da samo nove ljudi vleče zdraven, ki bojo služili namesto njega? Kaj mu smrdi denar? To je kot da bi zvedel, da bo neka ful huda žurka s samimi lušnimi puncami in namesto da bi samo šel tja, ti pokličeš vse tipe, ki jih poznaš, da pridejo zraven. Pač, če res verjamete, da se on žrtvuje za srečo drugih, potem tudi prav, ampak jaz ne vem, če sem 100% prepričan. Pa tudi način prodaje je zelo zanimiv, ker oni ne dajo okolje oglasov za te njihove izdelke. Nobene spletne trgovine ni, kjer bi si ti lahko dejansko karkoli naročil. Če na njihovi spletni strani klikneš kontakt, naročilo, te samo preusmeri na stran s kontakti. Edino dejansko ceno, ki sem našel za kakšno od teh zadev, je en star oglas na Bolhi, ki so prodajali Indigo prašek za 50 evrov. Za 30 vrečk energy drinka. Po drugi strani G Fuel pa dobiš 40 porcij za 35 evrov. No, v bistvu še za 10% manj, če uporabiš mojo kodo, Marko Z. Ja, vem, že druga reklama v enem videu, kaj ne rečem. Un webinar mi je res dal zagona za spletno prodajo. No, ampak ne samo, da tej B-hipovci nimajo nobene spletne trgovine, kot že rečeno, ampak tudi, ko ti pišejo, za ti kaj prodat, tega ne naredijo direktno, kot ostali pošteni ljudje. Ampak ti rečejo, da delajo eno raziskavo o zdravem življenju in če ti lahko pošljajo eno anketo, ki, če jo rešiš, na koncu zahteva tvoje osebne podatke. Samo za eno individualno svetovanje, seveda. Brez skrbi, ne bomo pobrali nobenih podatkov. Kar po eni strani se ji ni nič narobe, ampak zakaj ne morejo folku samo poslati reklame in konec? Ovinkarijo preko nekih posrednikov kot srednješolka, ko hoče nekomu povedati, da je všeč. Dej mu srce, nimam cel dan čas. In seveda, še zadnja poslovna praksa, ki je dobro, da se jo zavedate, ko vstopate v to zadevo, in da utegnejo od vas zahtevati kontakte od vseh ljudi, ki jih poznate. Zato, da jih potem vi, ali pa tudi samo oni brez vas, potem poskušajo prepričati, da se tudi oni pridružijo tej zadevi. Kar lahko seveda privede do tega, da se ljudem okoli sebe zamirite in da nočejo več imeti nič z vami. Glede tega pa mi je res ful ljudi pisalo, kako poznajo nekoga, ki so se mu prijatelji praktično odrekli, ker jih je nadlegoval s tem, tako da pač ena stvar za imeti v mislih, ko se odločate. Ampak glejte, nočem, da to zdaj izpade kot samo še en video, kjer samo kritiziram folk. Zato bi, da imamo še en tak pozitiven zaključek, rad dodal na koncu. Hej, te zanimajo visoki vstopni stroški? Skromno, ampak negotovo plačilo. In seveda, teženje, mislim, pisanje neznancem na netu. Potem je prodaja teh reči definitivno posel zate. Bahip, če je dovolj dober za ene štajerce, je dovolj dober tudi za vas.
In to je bilo vse za danes. Če hočete, me lahko prijete pogledati v živo na kakšen od mojih predstav, ki bo zdaj v prihodnjih mesecih kar precej. Če vam je bil pa ta video všeč, ga lajkajte in ga pokažite še vsaj dvem prijateljem, da bojo tudi oni uživali v njemu. Za pasivno prijemanje novih videov pa se preprosto naročite na moj kanal. Ajde folk, se vidimo!